Dobro večer, danes kot napovedano se pogovarjava z kolegom iz Domžal, Matevžem Balohom. Med drugim je avtor tudi najbolj smešnega kratkega filmčka prejšnji teden. Verjamem, da ste si ga vsi pogledali, ko to poslušate, če si ga pa še niste, bom prilimil pa pol kak link, ko bo konc tega pogovora, pa vpis na YouTube dodal, tako da nujno pete si pogledati, lajkite, šerite, subscribe se na njegov kanal, ker več v tem filmu nam bo zdaj povedal Matevž sam. Matevž, živjo. Živjo, živjo. A je, kdo sploh že z nami? Lahko sploh, kaj še ga pozdravljam. Ok, živjo, tisti, ki gledate. Ja, kaj te zanima pri tem? Ja, ne vem, to je pilot bil, ne? Ja, to je bil pilot, zastavljen tako, da če bi totalno pogoril, kar se ogledal tiče, mu je na konc zmanjkal baterije in je to to, je zaključil. Tako je bilo naštiman, če bi slučajno, veš, bilo pač drugačen odziv, kakor je. Ja. Se pravi, te cifre, kakor so zdaj, ne? Si zadovoljen z njimi? Ja, pač to, od tega, kar sem kadarkoli objavljal, je to definitivno največ, kar sem je ogledal. Na Facebooku. Zaradi desetke, ki ima toliko ljudi. Na YouTube pa pač je itak čist nov kanal, tako da počas nabiram oglede. Koliko se mu pa kaj ogledal na YouTube? 152. Koliko pa na Facebooku? Na Facebooku je pa že danes cel dan je Jurja, ampak zdaj ne moram pogledati, ker po moje, da je že več, kaj Jurja. Ni tako na Jurja ostal, sam ne kaže. A veš, kar še ni tako, ne vem. Ni še Jurja 100 po moje, ki pa bi podpisal ena, ne vem. Ne vem, kako ima Facebook. Pač tam okolo. Nice, nice. Zdaj tukaj piše, da jaz ne morem komentirati tega, ne morem ti vršiti netar, na žalost. Sem zdaj leglih link probil, pa ne gre, pač ne gre, bom dal link v spodine, kukor če. The best, ful lepo narejen. Ful dobra intro špica, že sam zaradi tega stvari bi se ti splačal nadaljevati. Daj mi pove intro špica, to kuhca je ta zdelo. Izbral sem, razmišljal sem, glede na to, da sem kledom žalah, pa da bi rad do teh stvari prišel s kolesom, sem razmišljal, kje bi lahko posnel, da zgleda, kakor da je dejansko postapokalitično. In ker so Domžale spalno mesto, je v Domžalah kar dost takih stvari, kjer lahko dejansko najdeš. Pač zapuščene stvari. Predvsem kaj vzad, kaj je ten, kaj je bil včasih nek velik tenis plec, pa ne vem kakšne tekme so bile, zdaj pa čist zapuščen, tam so tako avti zapuščeni, brez tabelc, zbiti vse, one hiše so, to je vse v bistvu na enem mestu. Ja, sem zdravljen pa avtocesta, ne? Avtocesta je pa zdravljen tako 5 minut s kolesom stran od mene, in sem pa šel na tist dan, ki je bil praznik, ne vem zdaj, kjer praznik je bil, sem ne spomnim, prej, ne ta teden, ampak takrat. Dano je? 27. Točno to. Ful sem dober s temi prazniki. V glavnem vem sam, da sem bil doma, da sem bil frej. Kar je zdaj ful dober, veš. Ja. Pač, res je fajn, da je za zdaj prazniki, ki smo že tako doma. Ja, da, sam, glej, se enem pa tudi paše, ne, se tudi ti delaš od doma, ne? Jaz delam od doma, ja, čez teden. Ja. V glavnem intro špica, da bi greva pol pa kar na zgodbo, ne? Mislim, ful dober je, zmontiral si odlično sound, sliko, pa ful mi je všeč to, ko desno skos vlečeš, pa pa vbes presekaš s tem, ko greš levo te nakupovalne vozičke. Tako, a to ti sam delo, imaš kakve frende, kakor se ukvarjal profesionalno s tem bolj? Jaz sem v bistvu že nekaj cajta nazaj snemal nek vlog, dejanski vlog, ki sem mislil jad po Sloveniji vsak vikend nekam, pač nekam neki počet turističnega in sem to pač počel v angleščini, takrat ni se tako išlo, kakor sem mislil in sem bolj pač nisem mogel finančno več tega delati. In takrat sem si kamero kupil, pa mikrofon, pa vse te stvari, da sem kao to lahko snemal. In sem se takrat ful naučil, no? Kar se snemanja tiče, pa editinga. Tako da sem v bistvu te stvari sam naredil. Mislim, zgleda res dobro, veš, pa tudi vse te
ful dobro te šote kombiniraš, ko kar hodiš s kamerco v rok, ne, po gosti, pok jo postaviš nekam, si ti skoki, sound efekti, ko jih dodajaš netr so tako, top shit, stari. Thanks. Ja, mislim, best the best, no to na nekaj, kar smo, po mojem smo bili vsi komiki kar malo tako fauš, pa presenečen hkrati. A ja, balo, zna tudi to, fuck, stari, tip je že komik hud, zdaj pa še snemal cerato, motherfucker. Ja, okej. Okay. Ja, tle. Famil, ja, mislim, jaz bom tako rekel, no, pač neki, jaz sem skozi gledal, vsej sem skup gledala Kud Kiks, da veš, ko so imeli neki, pa gledal sem Iglu, teater, ko so imeli neki live streaman, pa gledal sem Žrjala, ko imel neki skozi te svoje videe, ne, in se bo tako fakt, kljub temu, da zdaj nimam nastopov, ostali še zmeram neki delajo, veš, tudi Krojcer ima ta teden z Godlerjem, vsi neki imajo. In sem tako rekel, jaz moram tudi neki tazga delati, no, pač, če ne drugega, vsaj probam, in sem dobil to idejo in sem rekel, nač, gremo posneti, pa bom, če mi bo cool, objavim, če mi ne bo še zmer lahko, vsakič se nekaj naučiš. To je res, in zdaj lahko lepo rasteš. A si jem okej, folka, kakor ni štekal koncepta? Lih zanj sem, smo bili štirje kolegi, smo se dobili, kar je itak protizakonito, le, ni, ne vem, smo se dobili prejmo doma, pa smo nekaj tam tako na hiter spil. Smo bili tako več kot 2 metra narazen, ker se itak ne maramo preveč. No. In je on en kolega vprašal, kako to, da sem je v kamero že prej, ko sem doma na terasi snemil, pa pol sem jo kao najdel. Sem rekel, ja se prej še ni bilo apokalipse, pač se še ni to zgodil, kar ne bi se zgodil, kar pomeni, da lahko, da sem je v kamero že doma. Pač to je edin tako vprašanje, ki bo tako, ma da je, ne vem, ni čist. Pač, tak, neumano vprašanje imamo. No. Ja, le, vse to so te tvoje izobraženi prijatelji, kakor jih lajkajmo spodi, da ne linkamo, kva, vse se jim, glavnem do best, le, vse folk bo poštekal. A imaš že scenarija za naprej razvita, ali si to, mislim, to zihar si se dost pripravil, no, nisi delal nekaj ad hoc pa pol doma rezo. Ne, jaz napišem scenarij, pa za ta prvega je bil spisan scenarij, za ta prvega je bilo itak zelo zelo lahko, ker pač, ko sem se spavnil, to sem odkup ful enih idej in sem jih samo skup zmetil, niti ni nekega story arka v tej prvem pilotu, ampak on samo pove, kaj dela na nek način, ne, in je res pač tako vlog scena, no. Zdaj, preden sem šel pa snemati, si pa vedno naredim storyboard, no, in to mi ful pomaga. Jaz si narišem storyboard, da točno vem, kako bo kakšen shot posnet in se s tem potem ne obadam tam v gozdu, kjer sem pač sam za vse, ne, moram istočasno snemati, pa pol še igrati. In je fajn, da imaš nek storyboard zran, da veš, ok, zdaj sem to posnel, zdaj grem tisto, ok, veš. Mm-hmm. Zgodbo tvoriš po Harmondu ali kaj drugega uporabljaš? Pa misliš story arc? Jo. Na story arc je tipičen, zdaj za to prvo ne, ampak zdaj za to drugo sem naredil na sitcom story arc. Ok, zelo simple, pač kaj, kdo je naš junak v narekovajih in kaj so njegovi problemi, pa kaj hoče rešiti, ne, pa istočasno hočem napelati na konc, ko bi ga rad imel. Se pravi, konc celotne oddaje, ki bo po moje, ne vem, bomo videli, koliko bo delal, ampak vem že, kaj bi rad, s čem bi rad zaključil in zdaj bi rad dotizga tako počas pripelo, da se bo mogoče komu že malo svitel, kaj se bo zgodil, pa istočasno, da bo tudi malo presenečen. Da ne bo tako, kot Game of Thrones 8. sezona. To bi bilo dobro, ker jaz nisem bil Game of Thrones in greva kar naprej. Ful lep callback si jemo stari na Wilsona, ne? Ja, to takoj, ko sem rekel, kaj bi ta kreten sred gozda, ne more biti sam. Zato, ker bi bil preveč monotono, mora biti še enega zraven. In sem imel pač to basket jogo doma in sem rekel, cool, kako mu bom dal ime, tako ka piše gor, pač, Pro Touch Harlem 7 je njegov ime, pa sem ga pač skrajšil na Harlja. Ja. Je se dobro to. Cornetto series si gledal, ti mora biti, ti je Hot Fuzz, pa to, pa Shaun of the Dead, pa ne vem, kaj še to tret film. Shaun of the Dead sem gledal, ja. Ja, Hot Fuzz še nis gledal, ali kaj? Hot Fuzz, meni se zdi, da sem tudi. Mislim, da sem. Mislim, da sem gledal. Lepa zgodba, eno.
No, da se vrnemo k tem tvojem, tej tvoji stvaritvi. Ne, res je, stari, v živo sem, upam, da bo to tudi ti gledalci stand-up intervjuju, pa pač tiste tri Facebook frende, ki jih imam, ne, da je to pogledali. Ej, vsak ogled je dobrodošel, če jih imaš 152 na svojem kanalu, pa imaš naslednji dan jih 155. Tako, ej, še malo pa bo Jurje. Je pa fora tem, da se vidi, da dejansko se ful dela na to lažo, veš, že ta postapokaliptični Ivar, ne? Ja. Ali Survivor, pardon, Ivar, ne? Ja. Ali že unok si zlagal te drve, ne? To ni 5 minut dela, ne? Ne, to No, vsej, malo je težko priznati, ampak to je bilo malo več dela, kot sem mislil. Zato, ker sem enkrat postavil in sem posnel s svojim telefonom, iPhoneom, in potem enostavno ta iPhone. Pač ne moreš si poslati posnetka vsakič prek maila, in je bil neki prevelik, in potem ne moreš dobiti teh videov dol, razen če se neki plačljive aplikacije naštimaš na iPhone. Ne? In jaz sem od kože vse narejen, tako vse te črke, ki sem rabil. Pa sem tako posnel, sem rekel, ok, zdaj sem posnel, zdaj ne rabim, in sem se skup stran vrgel. In sem šel polka, sem mogel dejansko s kamero posneti, sem mogel se še enkrat postaviti. Ja, ni bilo. Nice. Ja. S Cimranjem sva to gledala tudi enkrat, ko smo nujno pokazali, treba to stari, to je treba gledati, to bo viralno, pa pač zaenkrat še ni, že Zaenkrat tudi še nisem ni. videl. Ja, Je zdaj. takoj opazil Gameboya od zadaj, ne? Ja. Ja, Stari. Game Boy je, to je po mojem edina stvar, ki jo pri nas doma foter ni vrgel stran iz otroštva, pa še to je od moje sestre. Pa tako ful sem ga hotel noto vključiti, tudi če bo, ne vem, vem, da bo en video bo o tem, kaj počnem tam, s čim si kratim čas, ne, in pač Game Boy bo definitivno ena izmed teh stvari. Zato je pač skozi tam. To je do best, tega. Mislim, full cajta gre za to, ampak tako, ti vrglice, stari, ti šoti, ne? A si ti včasih full filmu gledal, ali imaš kaj izobrazbe, ali si se sam tudi, ki si bral tutoriale za un prvi vlog, nabral tako zakladnico tega znanja? Mislim, jaz bi rekel, da sem te stvari dobil iz filmov, ker jaz sem pač filmofil, jaz skozi gledam, in po moje dobiš ta feeling, no? Se tako. Pač dobiš feeling, kje moraš kaj narediti, pa kje ga moraš sejti. Daleč od tega, da ne bi bilo napak tukaj noter, ne? Ampak ja, pač te stvari, da veš, da to dobiš feeling. No, jaz nisem nič imel neke enačbe, kje bom kje odrezal. Pač enostavno sem na storyboardu to zrisal, da mi je na storyboardu zgledal kakor legit video, in potem sem to probal na najboljši način posneti. Nice. Evo, tlele, kukor sem objavil zdaj na telefoni, sem videl, da nama Žan Papič pošilja pozdrave. Žan Papič je kolega komik. Mislim, da vsi ga poznajo. Stari, ti ko poznajo, naj jo poznajo Papiča. Tako, ne. 100%. Mislim, če prav v Baloh ti imaš več fanbase, ki jaz ne brš. Ker se s komedijo in Ni to fan. kvalitetno ukvarjaš, že lep čas, ne. V glavnem, V ja, sorry. Kar. bistvu bi bilo 2 leti zdaj maja, ne, sam zdaj to našteje, ker ni nastopal, tako da to naštejem. Zdaj trenutno, mislim, okej, no, mogoče bi lahko to štel. Sam ni nastopal, tako da, ampak ja, mogli bi biti 2 leti. Čeprav se šteje, stari, se tle noter imaš toliko humorja, kakor situacijo se postaviš, ki je nemogoča in pa še bolj zabredeš, ali se to je osnova joke vsazga, ne? Ja, sama veš, pač to je en lik in se samo pač postaviš v to, kaj bi ta lik počel, in dobiš pač neke ideje. Ne? Joke, jaz bom rekel, da je joke, trenutno mi je joke težje napisati, kot to, kar sem spisal za to. Ker to enostavno sem se usedel, sem rekel, ok, kaj bi tip naredil, in potem sem pisal, pa sem pa tisto, kar mi ni bilo všeč, zbrisal, in prišel do nečesa, kar mi je bilo ok, pa malo zmanjšal, medtem ko dobiti dejanski joke zdajle, v tem času sem samo enega spisal. Pač. Samo eno idejo sem imel in samo eno idejo sem zrealiziral. Tako, ne vem, malo, ne Ne. vem. Pa stari unok, ta prva desetka antikorona live, kar je bil, ne? Tist si dobro napisal, Mislim, kako lahko veš, ker odziva ni bilo. To. Edina stvar, ki me pri tem moti, pač to, da ne veš, kakšen je odziv. Ne veš,
ne veš, a je nek joke deloval ali ni. Mislim, ok, to je pa za stand-up človeka, ne? Ampak če se ti zdaj greš nekaj oddaje na polže, ne? Stari, dejansko sem od več folka slišal, tisto od Baloha je bilo pa dober. Aš. In fora tem, da bi ste vse joke delati, vse ko pa tudi te sitkome, ko gledamo po televizijah, veš, koliko joke je napisanih, pa so v različnih lejerih. Ne? Dobre stvari lahko gledaš kot odrasel človek, čist drugače, kot otrok, če imaš nekaj predznanje, če ga nimaš, če recimo veš, kaj so Game of Thrones in kaj niso. Ne? Tako da v bistvu ti gre dobro, ampak Papič, sam da ga ne pozabim, Mad Bikini Fight, please. Ki mislim, da greva v živo, da si nekaj drugega predstavljal, očitno okay. Je take poredne spletne strani na žanra tudi. Ok, ja, se pa eden izmed teh, ki gleda, je definitivno razočaran na tem, kar vidi. Ker pač ne bo nobenega mad fighting nekaj, no. Mislim. Ne. Ne, ne na začetku te kariere. Mislim, če rabiš delati mad fajta, zato da imaš 5 sekund pozornosti, mislim, da je že kar konc karijere. Ja, ampak lej, recimo, Bert Kreischer ima neko svoje, tudi je vedno brez majce. A veš, pač mi dva bi lahko bila znana potem, da sva, pač, a to sta pa ono, kjer to sta te dva kretena, sta se mad fajtala na live streamu med korono. A veš, ja, lahko, to... a veš, lahko bi bilo pač. To v bistvu kontaktni šport izred tega, tega, da počneva zdaj. Ko bo konc korone obljubva, da tega ne bova počela živo. Pa sej bi imela maske gor. Ja, ne, stari, kontakt je še kar, ne, to je jeba. Ja, ampak te ne vidijo, kdo si, tako masko, ne. A ja, uno, ko so že Mexican wrestlerik so bili ja, v... Ja, ja, ja. Ja, ja, tako stari. Ja, neki tazga, ne. Lepo, da so meš dobil Bert Kreischer, ja, si pogledal že njegov ta zadnji special, kaj že, Big Boy? Ne še. Jaz, cool. Mislim, imam pa, kle, pač klih, zdaj sem si naštimal tudi na komp Netflix, da bom lahko gledal še na kompu, kle, v zuni, ko sem na terasi. Kaj drugače moram pol vedno not, pa se mi zdi, da je trenutno tak cajt, da sem raj v zuni, če je lep vreme. In pač te stvari gledam kle na terasi in večinoma pol to, kar je na YouTubu, gledam tist, kar take stvari, ki so že na YouTubu, kakšne old school stvari, ne? Tudi med drugim. Nice. Tom, sigurno poznaš pa Zihar tudi, če poznaš Brta, ne? Ja, ja, poznam. Stari Bullhog, njegov special, nice. Je, mislim, oba dva imate itak svoj stil, ne, ampak mislim, da je Tom sigurno naredil bolj special kot Bert Kreischer za enkrat, no. Jaz, meni tudi od Segure, meni je všeč njegov način, kako pač neki pove. Bert Kreischer je balun, ki se dere, gledajte me, gledajte me. Mislim, pač sej, to je njegov stil in mi je tudi cool, ne, ampak mi je bolj všeč od Segure, pač. Osebno. In tukaj, skoraj tako, ali brez kakvih posilnih transitionov, nikjer je tvoj najljubši komik, ne? Ampak Marko Žerjal sprašuje, kdo je tvoj najljubši youtuber? Ja, v Sloveniji, se sem videl ta vprašanja, že prej sem se ful pripravljal. Ne, ja, dobro. Ne, v Sloveniji Marko Žerjal, ja, lej. Pač pejte pogledati, sarim. Ne, drugač mislim, ja, Joco Hud mi je cool, no, v Sloveniji, se mi zdi tist, kar ima tist, kva je, no, stvar se mi zdi cool, se mi zdi dober, pač, kako je, zelo enostavno, pa istočasno ima dober način editinga, kdorkoli može editira, no, je zelo tako, sko se nekaj dogaja, no, pa spoh ni, mislim, za mizo so pa neko stvar odpirajo, no, pač to, tist mi je cool. No, in smo že glih pri youtuberih, imamo tle Tjašo Cvetković, Tjašin kotiček na YouTubu, pogledajte, je super. Na katerem koncertu si bil nazadnje in kako ti je bilo? Jaz drugač nisem človek za koncerte, jaz sem bolj človek za slušalke gor, pa sam. Pa tudi to, kar jaz poslušam, še ni bilo možnosti, da bi šel. Edina enkrat bi lahko šel na Rolling Stones, ampak... mi je, dobesedno mi je friznil pri nabavi kart in je, karte ni bilo več, pač tako, bil sem med zadnjimi. Drugač, na zadnje sem bil pa, ker sem me prosilil, mislim, ne prosilil, prosil sem me, da grem z kolegi pa z bratranci pa tako,
smo šli na nekaj, kar sem jaz poslušal, včasih oni še zmeram. Smo šli na Olivera Dragojeviča in moram reči, da je bilo kar dobro, no pač. Tako cool smo se imeli. To je bil ta zadnji posnet, mislim, ta zadnji koncert, ki sem bil. Muzika je bila pa Oliver pač, da jaz gledam sicer, to, ta muzika ni tukaj blizu, ampak Oliver je pač bil vrhunski glasbenik. To znal je ekipo zbirati. Tako, pač mislim, jaz moram reči, da če pač na karkoli drugega kle iz te okolice bi lahko šel, je to zip. Pač je delo vrhunsko glasbo, no. Sej pa tudi Džiboni je prišel, Džiboni mi je pa, se mi zdi, da ima cool, no. Pač ne zdaj, da to jaz ful ekstra poslušam, ampak ni mi bilo bad biti tam, pač sem uživo o tem, kar se je dogajalo. Tako, to je moj ta zadnji koncert. Takrat sem pa raje kle, doma, na terasi, s slušalkami. Ko pa poslušal zdaj by the way sploh tako? Zdaj, mislim, jaz sem ful mešano, ampak bi rekel, zdaj le sem, mislim, zdaj sem Rolling Stones, pa Led Zeppelin fan. Pink Floyd isto, no. Drugač pa tudi Hansa Zimmerja včasih. Ne vem, če poznaš. O, to je pa ja. Čisto. Pač malo drugač, kot ti zapaša nekaj drugega, no. Stari, Hans Zimmer. Mislim, ne. Ah, nekaj sem bral, ne vem zadnjič, pa ne bom zdaj nekaj poplavkov brez veze. Bratislav Ljolič, naš kolega komik iz Velenja, sprašuje, a je tvoje umetniško ime, Matevž Baloh? Ja, ker sem jaz slišal res tako legit. Kako mi bi bilo ime Matevž, to je tako ime po fižolu. Krompir s fižolom, to niso meni starši dali imena, ne, jaz sem si ga sam dal, kot umetniški. Ne, pač, to je moj ime, s katerim moram živeti. A dej na joči, vse super ime, Matevž, stari, tako lepost, a veš, nisi... Odvisen, kako ga naglasiš, a veš, lahko si Matevž, tako je, Matevž, Matevž. To pa, ja? Ne, se nekako. Se sparjazniš z leti, ja veš. A zakdaj razmišljal, da bi karakter delal? Kot ki je na odru? Svojo komajo ideja, ja. Mislim, mami dajo neki, ne pač karakter, ampak v bistvu samo malo, ko bi rekel, jed na odr in jaz imam pač nek klobuk, ki ga imam gor, ko sem na dopustu, tak pač slamnik, da me ne opeče, ne zaradi drugega. In Rdeče vsakeč... barve in smo ga videli v tvojem videu. Ne, ni še videl. A bil videl? Ne, ni bil ja, videl. Na začetku, ki si na terasi, imaš klobuk gor. A ja, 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 fuck, ja, to je ta klobuk, ja. No, ta klobuk je, ki sem jaz... Pozabil sem, da sem imel klobuk gor, stari. No, ta klobuk je pač tako. In sem jaz vedno tako ful... Pač, ker si na dopustu, si ful bolj happy, ker si pač na dopustu. In sem tako razmišljal, da bi imel klobuk gor in... Ko imam klobuk gor, sem pač happy jaz in bi pač govoril, kako je življenje super, bi govoril smešne joke v pozitivno smer, ko bi dal pa dol, bi bil pa pač jaz vsak danji grumpy Matevž in to bi bilo pač to. Pač s klobukom bi poudaril joke. To je dobro, zakaj pa ne, veš, par čak nori for spišeš. A si gledal Rost od Kuzmana, slučajno? Ja, sem gledal, ja. Tales, Bračič pa Karas, Slon Sadež, sta imela pozitivne joke, ki so bili tako zapelani, da pač, ne, niso bili toliko pozitivni. Ja, cool ste da. Mislim, meni sta, da... se vi, najvidi se, da imata pač to, da imata grif zapisati, no, ker je bilo res lepo napisan. Pa tudi kako sta pač, cool ste, no. To, da gre sta dva povedati joke, pa da dobro izpade, niti ni toliko lahko, po moje, no. Veš. Pa da oba izpadata smešna, ne, da je samo en, ki skos poka, ne, tukih oba, tako na, cool. V bistvu kar med favorit, ne, med, na tem roste. Ja, nekako moram do njih priditi, da naredimo nek stream ali pa neki, nek folk je pisal komentarje, YouTube je pozabil, sem zdaj kdo s njemi uprosti, da bi še z njima delal intervju. Mor bit. Zdaj, ja, da on si probaval, pa pač nista imela cajta, pa zbog doma ja, cajta, tako, pa balo ima cajta. Balo, to. Ja, en video, da ven, to je debo, pič moj. Ja, razi, tako mi hoče, da bolj nastraj, na live. Kar je res. To je moj cel cilj, celega tedna je pripravljal zdaj in seveda, kako prvič stopiš na odar, je pozabil material. Ja.
Ne, kul je to. Kul je. Tole še, ne vem, folk, če gleda, zadnji smo za Mladinski center v Zagori delali nek stream s petimi komiki, v glavnem štiri komiki, pa jaz bomo rajt točni. In naslednji teden smo v ponedeljek uživo na kanalu od 10, tako da na Facebook Live, kjer sodeluje tudi danes prisotni Matevž Baloh in je definitivno en izmed bolj smešnih članov te ekipe, kateri bojo ta teden še Marko Žerjal, Andrej Težak Težki in to je to, ali ne, čakaj, kjer ga sem pozabil. In Anton Pevc, Anton Pevc je ta teden gost. Aha, bo. Jo, bo, ja, bo pričal. Ta teden se je upogumil in je rekel, da ne upira pozabil, tako da okay. Zmagal. Grva nazaj na ta tvoj post-akopolitični survivor. A si gledal te survivor šove ti mar biti tudi, da bi se kaj iz tega lahko norca delal? Ne, misliš te Naked and Afraid. Ja sem ful razmišljal, bi bil nah v videu, pa da bi me bil ful strah, pa sem rekel, raj ne. Isto pač ne. Ne, nisem gledal, mislim, kva sem podoben ga gledal. Vedel sem, da se dogaja to, ga zdaj neki imajo na Planet TV-ju, a nim nek survivor, to vem, da je z enim bradatim možakarjem. Sem rekel, jaz sem bradati možakar in bom naredil svoj survivor, sam da bom imel bolj bujne lase. Jaz sem v bistvu to posnel samo zato, da so me ljudje videli, kako bi lahko zgledal, če bi imel lase. Pač to. In če bi bili blond. Sej sem blond jaz. A ti si blond ali ko? Ja, jaz sem blond bil, pač zdaj nisem, mislim, ampak ja, blond. A ja, hodo. Ja, čist blond. Ja, pa je, da, ne, slab joke sem jem v glavu, tu smo. Ne, veš, ta koncept sem mislil, ko tam Survivor zmeri neka ful jeba, ful drama, ful nek tension, ki tako, da je stari fucking vodo spino, mir da ide. Ja. A veš, da bi se z tega neki norce delil. Mislim, jaz sploh še ne vem, iz česa se bom naslednjič prv, naslednjemu videu, za tega vem zdaj, kaj imam že spisan ga, ampak pozda naprej pa kar mi bo padal na pamet, kaj dejansko zdaj, kaj moraš tako za naslednji teden spisati in posnetiti, kaj tako malo bolj stresno, kot kaj prej, kaj sem tist pač, ne vem, lahko 3 dni tako sem umeril, pisal sem nekaj, ok, cool, tole bo, ok, to je smešen, pa pa sem šel naslednji dan prebrat, pa sem nekaj, ok, tukaj bi lahko, to mi se je zelo tako naravno zgodil, zdaj sem pa dejansko imel tako, ej, v ponedeljek mora biti posnet, da v torek lahko objavaš in se bo, ok, kva moram pisati. In pač razumem to, da si pod stresom, če to vse teden delaš. No? Ja, in zdaj razumeš tudi naše kolege, kakor so in nekateri še vedno pišejo, za kaj dogaja z Jonasom in pa ta teden z Jurotom Godlerjem. Ker v bistvu to oni živijo iz tedna v teden. Ja, mislim, razumem jih definitivno na tem, da pač kljub temu, ne vem, če si prejšnji teden napisal neki par res smešnih jokov, si v tem tednu spet na istem, ker jih moraš spet 5 posneti. Mislim, spet jih moraš vsaj 5 pa 6 napisati. Mm. Veš, kar koli si prejšnji teden, ni tako, kakor greš na odr, pa narediš 5 jokov, pa jih naslednji teden spet istih 5 poveš. Tukaj moraš skozi nekaj novega dobavljati in je velik teži. Ne moram jih pa razumeti, kako je to, če si za to plačan. lepa. Jaz malo lažje jamram, no, a veš, jaz lahko jamram. Ne, pa lahko bi jamral, veš, ti ne sam, da napišeš, moraš odigrati in to zmontirati pol, ne? Ampak to igra je zabaven, pa tudi montirati, ok, montirati je zabaven pol ure, ko vidiš pač kako zgleda, pa ko greš po tiste podrobnosti, pa sebe slišiš že 100krat, si pa tako, pač na živce si greš, ne? Zelo hiter. Se mi sedi. Ja, sej verjam, ja. Tukaj idit, ja, noro. Res je noro, tako. Ja, da beste. Ok, zdaj to uvodno špico boš itak v hrano, za saj prvo sezono, če nejaš več, ker je super. Prva špica, razmišljam o tem, da bi jo mačkan skrajšil, da ne bo tako dolga, ampak bom videl. Verjetno bo, ja, itak, da bo prva špica bo zato, ker itak ne bo tizga, ker sem na terasi, ne. Mm-hmm. Tako da bo že to krajš, tako da ja, pač špica bo dejansko ista skozi. Mislim, tako da vsaj nekaj imaš, na čem štartaš, ne? Tako, ja. In zdaj pišeš naslednje divje dogodivščine,
Ne, je že spisan. Ne, to že za naslednjega, ampak si tudi prej smo govorili, da imaš nek cilj, pač, ne, predviden. Veš, ko Ja. nek si, ko veš, kam bi rad prišel, je lažje tudi delati nekaj, ne. Ja, jaz sem se takoj sem se spomnil, ne vem, kdo sicer je to rekel, no, ampak pač en izmed teh screenwriterjev, no, ki sem malo znan, da je fajn vedeti, kam greš in pol lažje tja prideš. Tako, ful, fajn je vedeti, kam greš. No. In to je tako, za življenje dobro in tudi za po dveh letih Ej. komedije, da to ugotoviš, je kar kul. Ja, če veš, kam greš, veš, kako tja prideš. Dobro, stari. Ja. Ja, Moram pa, kul. ja, veš kaj moram reči, no? Da mi je pa že prvič, ko sem vse zeditiral, sem poslal Podbevšku, Andrej Podbevšek, so komik, ne, se poznajo folk, da mi je pač ta malo povedal, on mi je povedal, jaz sem ga vprašal, kaj te moti in mi je povedal tri stvari, ki so ga zmotile in jaz sem se strinjal, tako da sem tis potem na podlagi tega, kar je on rekel, da mogoče nekje bilo preveč, sem ven dal, tako da ja, thanks Podbevšek. Pa zdaj za naslednjo mi pa pomaga Mark Džemostadič v smislu, da lahko povem, čisto če kdo to gleda, lahko dam teaser, pač Harley se bo zdaj pogovarjal z mano. Nice. Ja, in ta voice bo gospod Džemostadič. Oh. Ja. Tako, To bo teaser. ful dobro, to bo ful dobro. Jaz komaj čakam na torek, da spet to pride Super. ven. Ne, to, ful vidim potenciala, ampak uprosti bi ta joke, ti je dal tri nasvete, ne? Ja. A so bili spremen igralca, spremen pisca, Harley je pa kul. Ne, trije so bili, Doda fak si ti, pa mi pošiljaš, pa prosim, nehaj mi pošiljati. To bi to. Iskrenost, ki jo imamo radi pri naših kolegih. Tako, ja, pa če rekel je, pač se je povedal, tako, kaj si mislil, se prav. Ja, pa Ne, se res, pač, ne? ne, nekje je bil dejansko en shot, ki je bil odvečen. In v bistvu dva taka sta bila, ki mogoče bil preveč razlaganja in ti sem v bistvu potem zbrisal. Nice. Ja. Ne, po Podbevšku ima res full feelinga, kot kar itak za pol slovenskih komikov on dela te videe, ne? Se iz tega razloga sem rekel, to mora nekdo videti, ker vidi 100 takih stvari, pa ki ve montirati, pa bo opazil nekaj, kar jaz nisem, ker jaz sem to, a veš, ti to toliko cajta montiraš, niti ne veš več, kaj je odveč. Pač ne vidiš, no, in zato sej, vedno imaš ti tudi v filmih, imaš, a ne, imaš director's cut, pa vse ostale so si različne, a ne, in potem se izbere, da boljšega. Pač jaz sem tukaj isto dal še drugim za pogled. Kar je ful dobro, ne? Kar je ful dobro. Ja, Mislim, mislim, zelo zrelo od zihar je bolj izpadel. tebe. Pač, tako da, ja. Ej, a si zadal kako časovno omejitev ali boš pustil, da se napihuje, pa če rata pol ure, bo pa pač pol ure vsak teden ful švicanja in montiranja in igranja? Ne, več kot 10 minut ne bo. Jaz mislim, da 10 minut je tako, kar nekdo reče, koliko je pa to video, 10 minut, okej. Okay. Pač se mi zdi, 10 minut sploh za YouTube je, pa sploh pri teh zdaj, mislim, na tiste ljudi, ki jaz ciljam, mislim, da jim je vseeno, koliko traja, ampak vseeno je toliko enih stvari zdajle za pogledati, pa folk ima Netflix, a veš, mislim, folk ima Netflix, folk nima Matevž Baloh, Survivor, oni imajo Netflix, stari, tako da moraš biti nekako tako, a bom tole pogledal zdajle, ko pripravljam za jesti, ali pa bom to pogledal zdajle, ko jem, ne vem. Tako mora biti. Ja. Ja. Drugače, še malo plaga, lajkajte, subscribe-ite, share-ite YouTube kanal Stand Up Intervju, ali kaj že, ali ne, te pušnik sem jaz, pa Stand Up Intervju delam. Glavno, zanj sva delala stream s Bergantom, ne? V Sem treh dneh je gledal. stari nabral, Pač hvala, jaz sem gledal, ja, če sem. v treh dneh je nabral 1000 ogledov, ne? In to, da se bat ne zaradi mene, pač Berganta stari gleda, karkoli naredi. In ne pozabi, tudi on je začel malo nalagati na YouTube, pa noben tega ni gledal, pa so bili pa skečoholiki, pa so ljudje malo gledali, ne. Tako da... Ja, mislim,
Zdaj, jaz v nobenem primeru ne pričakujem to, ko gledam na nobeni stvari. Pač greš in veš, kje ti je mesto, in iz tistega mesta pač probaš čim več narediti. In če si ga, mislim, tako, če si ga, pa sploh zanj sem gledal tudi nek intervju, ki vem, da je Tin rekel, pač, da v Sloveniji oni imajo neki to, kako pač televizije dejansko ne ponujajo priložnosti in da si jo moraš samo vzeti. In sem rekel, glih takrat sem kolebal med tem, bi posnel video ali ne bi. In sem rekel, lej, pač posnem. Pač posnem, pa daj ven, pa boš videl. Vse se pozabi. Če je ful slabo, se zelo hitro pozabi. Yep. No, In vsisten, razen če je res ful slabo, pa se pa ne pozabi. pa končaš pa na žerjavem bedniku oziroma karkoli je zdaj njegov kanal na YouTubi. Shots fired. Ne. Ej, ta, v tom smislu, kul je tudi, da v bistvu 2 leti praviš, ne, da se ukvarja s komedijo. Ful imamo luksus, da naši predhodniki so v bistvu utrdili teren, ne, da lahko se sploh gremo to mi, kar se gremo. Ne. Da si Jejte. lahko predstavljaš, da bo to kdaj ogled imel. Ker če bi to dal ven, tako zdaj, pa ne vem, no, neka motivacija imaš, da pač da se, no, da vidiš, da se da. Na In mislim, da ja. prvič vidiš, da se da, ne? Drugič pa vidiš, da ko so s Tinom nekje nastopala, je rekel, da mi zdaj, ko začenjamo, smo na neki taki drugačni poti, kot so oni bili, ker pač je to ljudi, ki so že, kako bi rekel, no? So prva liga, ne? In se boš težko prebil med te, karkoli, če na to ciljaš, karkoli. Istočasno je pa pač rekel, da on ni imel nobenega, ki je rekel, ej, Balo, prid mi za 20 minut narest pred mojim šovom, pa tam bojo ljudje, pa ne, pač mi to imamo, oni pa tega niso. Tako da se... To je res, ja. In ful je put vodopivca, da nas mlajše komike vlači s sabo, hkrati pa tem, ko so že na neki stopni, tudi ta Škrojcer pa Škrlep, kakor sta mu odpirala zdaj le Ja. tale peti element, to je the best. In lahko si pogledate tudi na Voju, tudi tisti, ko imate dostop do tega. Tisti, ko nimate, bo prej ali slej nekje se znajdel, ne? Na YouTubu Ne, čez kako tisti, leto. ki nima, tisti, ki nimate, pa dajte tistih 10 evrov za ta vojo, ali koliko je. Se splača. No? Mislim, da bo vojo imel vedno več teh slovenskih oddaj, ker mislim, da s tem bojo lahko konkurirali. Ker zdaj, ko je Netflix kle, ti ne moreš na vojo tu ponujati neke filme, ne? Ti ne moreš na vojo tu ponujati nekaj, kar na Netflixu ni. In tukaj jaz mislim, da je ful velika priložnost za slovenske ustvarjalce, česarkoli. Da pridejo preko voja in tudi voja pol ima neko vsebino, ki jo drugje ljudje ne morejo dobiti. In če je težko dati 10 evrov na voja tu, ne, a se sploh ne vem, če je 10 evrov, ni manj, koliko je, ne vem. Jaz imam od sestrične, ker sem ful pameten. Kao, ful težko je dati, ali je toliko težko dati, stari, jaz imam od sestrične, jaz se bom dal, bom zdaj dal. Sestrični 10 evrov. Jaz. Ja, the best. Ne. Zdaj, itak, folk je full cash-a prišparal, veš, ko ne more v gostilnah zapravljati, veš, ko se ne moreš družiti s folkom, tako da lahko namenite kak cent tudi slovenski produkciji, ne. Ja, In ja, to... tudi desetka, ne, ima, tudi desetka ima to neko svojo pač up, pet pa up, 1 evro pa to za komike, no, da bomo lahko še naprej dobro jedli in bili smešni. Ja. Tukaj se pozablja, da večina komikov v Sloveniji, kar delamo, ne? Ok, se pač ne delamo samo tega, pa imamo nek, upam, da saj vsi stranski prihodek, ko ni to komedija, ker pač od komedije se nekako ne da živeti, če nisi glih top. Če si, In ja. tisti, ko so top, pač se lahko preživijo. Ampak tudi oni stari zdaj, če nafilajo dvoran, ne? Če napolniš dvoran, ko boš pol, ne? A boš šel na zavod pa rekel, ne, jaz znam pa dobre joke pisati, ali kaj. Ej, se to. Jaz sem jih pač čisto rekel, meni so odpovedali nastopi, ampak ne bi od teh nastopov imel pač vse, kar zaslužim v mesecu. In se sploh ne predstavljam, da imaš samo to. Pač sej, fajn, da od tega živiš, ampak da imaš samo to zdaj v teh trenutkih, ker ne veš, dokdaj bo to trajalo. Ker Ja. kdaj bo folk prišel tako po 40 folka na open mic-e. Mislim, to je ful zanimiv bo. To se bo jutri začelo že dogajati, če se ni že danes, ne? Sam temu se reče pa cirku, ne? Folk prihaja na open mic-e. Ok, ni dober joke, fuck off.
lahko v frisku veš. Se imamo radi komiki. Ne, vem, kaj smisla povedati, ja. Ja, prej bojo, to je žalostno, a ni? Mislim, meni se zdi to ful žalostno, da bo folk prej sedel pa molu, kakor se smejil. Meni je to ful žalostno. V podelek se odprejo gostilne, danes sem šel na obisk, v Kamenk sem bil, brat, gor ob Kamniku nekje živi, da bom povedal kje. In je bilo super, stari, vrtovi se pripravljajo, mize, varna res dalje med mizami, ljudje pucajo, tle po Ljubljani, stari, to v ponedeljek po moje bo razpad sistema, še tisti javna uprava, kakor delajo doma, bojo vsi po lokalih živeli. Jaz sem z javne uprave, tako da pač delam doma in imam del. Čistko, da povem za one, kaj mislijo, da ga ni. Ne, samo to, stari, veš, kukaj se začnejo pa enkrat gostilne, ne, pa so pa opener nastopi naslednji korak že lahko. Ja, ok, lahko so. Odvisem, kje, ja, mislim, kje boš pa recimo v desetki imel v gigu gor, a bo že, recimo, misliš... Recimo tam, kukaj imajo mize, ali pa celo čin. Čin. Okay. Lej, se pravim, jaz upam na, jaz sem sicer pesimist, ampak upam na najboljše zdaj v tem času tega videa, no. Ne, pa se s Papičem so se to zanič pogovarjali, glih, fora tem, da več urodi, kukor imaš v svojem toolbeltu, v svojem naboru znan, to ti lahko sam koristi, ne, in ta produkt, kukor ga ti delaš, še enkrat, pete si pogledati, s tim nas sva več, kada gledala, the best je, res, stari, to je priložnost, kukor si si jo samo stvaril in mislim, da te čaka v prihodnosti zaradi tega nekaj zelo dobrih stvari, ne. Ker tudi Žerjade, recimo, ki je writer za Godlerja, je pač prej furil neki YouTube svoj kanal, kakor je neki ugled umel, ampak pokazuje, da zna dostavljati produkt. In to je to, kar folk rata. Da mislim, da to, kar se greš ti, je super. Hkrati pa še, k sva blagnih pa čin čino, pa to sem že par slovenskih teh komikov vprašal, zdaj bo jeba dobiti prost termin, ker bojo vsi prvo ligaši hoteli nastopati na open micih, da stestirajo materiale, da spet se ogreješ na odru, veš, ker to je proces, ne. Bi kaj več v tem procesu ogrevanja morda povedal? Se pravi, kaj tebe zanima, kaj si mislim to, da bojo prvo ligaši pred nami dobili spote ali proces ogrevanja? Ne, tudi te spote bojo itak dobila, veš, če prije, ja. Ne vem, če pride, ja, Šperica je, pa valjda bojo nem dal 15 minut, predn bojo nem dal 5 minut ali pa tebi 10, ne. Točno tako. In tako da folk bo zdaj dubil za pač ceno drinka, ful dobro komedijo lahko, ne. Ugrevanje mislim pa v tem smislu, da zdaj smo vsi malo se ohladili, 2 meseca skoraj brez nastopu, ne vem, jaz ne imel štadi marca, začetek marca zadnji nastop, po pa nič, kdaj si na zadnji stav na odru? Ne vem, ne spomnim se, stari. Januarja si, recimo, februarja si. Ja, po moje, da je bilo glih to, kaj je bilo Valentinovo za v desetki. To je bilo. Nekaj tazga, pa kaj še na open mic še kasnej. Nekaj tazga. Ja, pač dolg. In ta ogrevanje, ne, je pol proces, ne. Se veš, kako čez 2 tedna nis na odri, da malo zgubiš tega tajminga čist, ne. In ta ogrevanje me zanima, če bi kaj v njem povedal lahko. Aha. Ja, mislim, lahko povem to, da ne vem, kako bo, kaj bi šele na odru videl, ampak jaz sem pa se popazil, da če imam 3 nastope v 1 tednu, se me zdi, da ta zadnji nastop ni toliko fajn, kot se bo ta prvi dva. Ne vem še, kaj je razlog. Tako da takoj, ko bo ta prvi nastop, vem, da bom ful pripravljen, pa da bom komi čakal, da sem gor in bom verjeten ful uživo, ne vem pa, kako bo izpadel. Ampak zihar prejem boš spet nazaj, če so govorili to, ljudje, ki se s tem že del cajta ukvarjala, da bo pač težji potem nazaj prijeti, bo verjetno tudi nam. Nič ne bo nobene razlike. Ja, ampak računamo vsi, da smo ful spisali med tem časom, ne? Ampak resnica je v mojem primeru nekje drugje. Smisel, da bom ful več spisal, kukor pa dejansko pol sem. No. Nekaj bite sem razdeloval, pa bilo so tako, no jah, pol. Ko ne moraš testirati pred folkov in ne veš, kaj dela, to mi gre najbolj na živce. Ti si kaj napisal vmes pametnega, razen tega zadnjega bita, ki si preomenil?
Jaz sem pač tak, jaz sem tak človek, da imam rad nekaj po planu in ker ni bilo več zajet v službo in sem mogel delati doma, mi je tako pač ta plan ful, tako pač tako, kar malo drugače v vse skupaj, pač doma se bil, a veš, in tako, a se bom in nekaj, tako po moje, kar 2 tedne, 3 tedne nisem delal nič. Potem sem pa v bistvu sestavljal iz tega, kar imam že, sem sestavljal, se pravi, 15-minutne, 20-minutne, 25-minutne pa 30-minutne sete, da, zato, da lahko nekomu rečem, ej, če boš rabil za 15 minut, imam in grem vedno s tistim, recimo, nastopati, pa potem spet 20 minut, da imam to točen razdeljen, da vem, da ne bom vsakič pred nastopom, aha, zdaj imam 20 minut, kaj bom, ampak imam, ok, 20 minut tega le vzamem, mogoče malo popravim in to je to. To, na tem sem ful delal. Ej, mislim, da je zdaj čas, da zaključiva. V glavnem, pete se pogledati post-apokaliptični survivor, gledajte nas v ponedeljek, gledajte post-apokaliptični survivor v torek in v sredo open mic desetke. Se vidimo v ponedeljek. Matej Žbarek, čau. Ajde, čau. Okay.